Sipine časa potisnjene sledi našega bivanja. Veter pozabe počasi, a neizogibno briše. Le mavrični kamenčki spominjajo na posebne trenutke, obarvane z dragoceno izkušnjo medsebojne bližine, kljubujejo času in ostajajo trdna sled za tiste, ki prihajajo za nami. Vsako leto gledam to prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku. Pa so rekli, da je leto že 10 let.
10 let. Tam ne gre pa Rozi. Mogoče ima pa čas, da bova skupaj gledali. Živna, Rozi, kaj sem vesela, da te je tule mimo prinesla, ravno pravi čas. A veš, kaj gledam tole prireditev, razprimo Mavrico prijateljstvo. Pridno na en frišen čajček sem ga glih kar skuhala, pa ne bova skupaj pogledala. Zakaj pa ne, Fani? Samo vnučko moram tjale do Bogala pospremiti. Ja, nastopa, veš, sem tako ponosna na njo. No, zdaj pa le pojdi, pa lepo povej pesmico. Ja, pridi, Fani, pridi. Fani, ti naši vnukeci, pa kak ti polepšajo življenje. Ja, a veš, jaz sem tole z mojima dvema vedno gledala. Sta rada gledala. No, ko sta malo zrasla, sta se napravljala, da ima ne paše, ampak, lej, tak je to. Zdaj sta pa že študenta. Več jih ni, tak jih pogrešam. Ampak, ko pa prideta z Ljubljane, se pa zmeram pri meni oglasita. A veš, rada prideta, imate dobre spomine, fajne spomine. Zmerom sem govorila, če imaš otroke, si pač moraš za njih cajt vzeti. Je tako? Seveda. No, le. In kaj z njimi je fajn početi, tak čednega, to se usede v srce, to, a ne, oni kupi igračka, tiste razne elektronske škatle, ko jih dela malo vsak ne vem koliko. To ti jaz tudi vedno pravim. A veš, to se usede v srce in to ustvarja spomin. Pa, ko si enkrat takle star, kako pogleda za nazaj, lej, spomini so najlepša stvar. What's
mi je pa moj ta veliki vnuk, ko je še pri zboru v vrtcu pel. Kak so bili prisrčni. Sem ga vedno šla gledat. Zdaj je pa že devetošolec. Kdaj je minilo? Ja, pa poje pa še vedno rad, tudi v zboru. Mu je ostalo to veselje, mu je ostalo. Mogoče tudi zaradi tehle lepih spominov. Zagotovo.
spominov. Pobarvan s pesmijo upov in sanj, v mračnih dneh preganja sivino.
drzen spomin na odraščanje, pripeljem v album vihravih spominov, pobarvan z ritmom pogumnih iskanj, v žalostnih dneh nasmeje z vedrino.
sanjam, spomina ljubezen, skrijem v album srečnih spominov. Pobarvan z duetom sozvočja v ranljivih dneh zdravih zbližnjev. Thank
modro spomin na življenje. Dajmo v album zbranih spominov, obarvan z zimo zmag in spoznanj. V težkih dneh lajša ostrino. Oh,
Vijolično spokojen spomin na zorenje, dodam v album izbranih spominov. Pobarvan z venom žlahtnih sadov, posabljenim tem vračal se bilo.
Yeah.
Ja, vidiš, Jozi, tako to. Se okolo obrneš, pa mine 10. Se drugič okolo obrneš, pa spet 10. Pa nam ta stari se to tako ne poznate podobno. Ne, kak si mlasen, pa kakva gubica več, to ne. Samo veš. Midva smo še kaj za pogledati, ali ne stavljamo. Samo par otroci, pa vidiš, tak gricajci. Včeraj so še tekle v plenicah, v koj se kobacali, danes pa na robu gnezda in ne pa se je prav tako. Se tako moge iti, kaj pa češ, a ne? Sam tudi pol, ko zletijo, te skrbi za njih, pa bojo znali leteti, kaj? A veš, tukaj jim teta moderna navigacija ne bo čisto nič pomagala. Sam tisti, kar bojo iz familije prinesli, a ne? To šteje. Dober spomin, fajna izkušnja. Ne, zato pa pravim, kaj takega fajnega skup doživeti, koliko to bo. Spomini. Spomini pa lepa doživetja, to so najboljši karmi našim mladičem, ko morajo samo leteti. Jode? Fani, imaš čist prav. Pa saj so v naših letih to tudi za nas najlepši trenutki življenja. Ja, kak nam polepšajo življenje ti naši vnukeci. Kar pomladiš se ob njih. Preženejo ti osamljenost. Ja, včasih se pa še kaj naučiš od njih. A veš kaj, to smo te lepo povedali. A no ga, Ja, veli. Zmuceš tole noter navekla. Okej, a ne. Bova imela še za drug čajček. She
takih čudnih cajtih živimo, pa se ti ne zdi? Meni se zdi. Pa kar vsi nekam hitimo, pa bezlamo, pa se pehamo, da je pomembno imeti najnovejši model tega, pa unga, pa tretjega, pa ne. Pa si pa navlečemo nakup ne vem koliko novih stvari. Jaz ti povem, meni nikoli ni šlo tako dobro, ko mi gre zdaj. Za meni tudi. Lej, odprem hladilnik, polne police. Odprem omaro, polni obešalniki. Ampak, veš kaj razmišljam? Pri vseh teh dobrinah, ko jih imamo, a veš, koliko ljudi je samih, pa osamljenih? O tem tudi jaz premišljujem. A veš, pa se, če pogledaš, kaj te neka majhna, kako živijo. Lej, starši delajo tam do 4-5 popoldne. Pa ko pridejo domov, pol pa, kako že rečejo, preživljajo Kvalitetno življenje. ja, svoj prosti čas. A veš, kaj ta prosti čas v blizu zgleda? Otroci divjajo z enega treninga na drugega, vmes je glasbena šola, starši pa, se veš, na nogomet, pa na zumbo, pa na fitness, pa na nohtke, pa ne vem kam še. Ne vem kam še vse. A ne, koliko otrokom pa kupijo une škatle in če že kakva ura cajta, so pa tako vsi priklopljeni na telefonu, pa na računalnike. A veš, te škatle ne delajo ljubezni, ne dajejo varnosti. Ja, dajo zabavo, pa ustvarjajo iluzijo, pa ti povejo, da imaš 8500 prijateljev tam na Snapchatu, pa ne vem, kje vse. To je najbolj važno. Sam v resnici nimaš pa nekega, ker se nimaš cajtat pa sest, kaj fajn da narediti. A veš, kako se naj potem tako nemehni naučijo živeti drug z drugim, če nimajo možnosti. Zato pa pravim, da je fajn ena takala prireditev, da tudi tamičke ne vidijo, kako se lahko imajo z nami starejšimi fajn. A te podpiram? No, a mislim prav? Zelo. No, ne, dajmo še enega zbiramo. Dejmo. Glavno, da se imamo nikde. Tako. da bi med nami zrasla Mavrica lepega. Morda danes, jutri, nekoč, v nekaj iščemo pot za srca. Desetletje je minilo, odkar je 9. februarja 2010 v dvorani glasbene šole prvič zazvenela pesem zborov sodelujočih v projektu Rastnimo Mavrico prijateljstva med generacijami. Malčki so v tem času postali šolarji, šolarji so odrasli, starejšim je čas zarezal kakšno novo gubico v obraz. A to niso edini sledovi, ki jih je toliko časa v tem desetletju zarisal. In tudi ne najpomembnejši. Ostalo je predvsem mnogo neizbrisnih, dragocenih, mavrično pisanih spominov na naša druženja, pri vsakem udeležencu drugačnih. Skupno jim je le, da so to prijazni, topli spomini, ki jih lahko ustvari samo človeška bližina in povezanost v skupnem ustvarjanju nečesa vrednega. Teh spominov pa ne bi bilo, če nekateri navdušenja in ustvarjalne energije polni posamezniki ne bi vsa ta leta dodajali svojo barvo v našo skupno mavrično podobo. Zato je prav, da se jim danes še posebej zahvalimo. Na oder vabim umetniške vodje zborov, ki so nas vsako leto razveseljevali s svojim petjem. Gospe Darjo Hladin, Urško Lihtar, Damjano Lichtenegger, Marijetko Sonjak, Jelko Repenšek, Vesno Udej, Tadejo Cigale, Metko Smirnov ter gospoda Janeza Koleviča in Slavka Maša.
ravnatelja, gospoda Zdenka Gorišča, če se mu pridruži, in našim, bom rekla, tudi jubilantom podeli simbolična priznanja. Spoštovani prijatelji naše Mavrice, vsem znanstvenim dosežkom navkljub ni v naši moči, da bi se lahko izognili neizprosni zakonitosti časa minevanju. V naši moči pa je, da v svojem času, svojim bivanjem zapuščamo sledi. Vsak drugače, velike ali majhne, bolj ali manj pomembne, več ali manj vredne. Najdragocenejše sledi, ki jih zapustimo za seboj, so prav gotovo tiste, ki so medsebojno prepletene. Sledi, ki pričajo, da smo jih ustvarili skupaj v srečnem sodoživljanju, ker ni toliko pomembno, kaj smo na tej poti skozi življenje postali, koliko materialnih dobrin posedujemo in s kakšnimi izjemnimi dosežki se lahko ponašamo. Najpomembnejše je, kaj smo lahko dali drug drugemu, kaj smo drug od drugega prejeli in kaj smo skupaj doživeli in ustvarili. To so spomini, ki ostanejo, ki grejejo in dajejo pogum tudi v trenutkih, ko življenje postane samotno. Težko bi prešteli, koliko velikih in malih, mladih in manj mladih, nas je v tem desetletju Mavrica prijateljstva združila v skupnem ustvarjanju in povezala s posebno, dragoceno vezjo sodoživljanja, ki stkalo veliko vez prijateljstva. Ustvarili smo mnogo lepih, dobrih spominov, ki so jih naši otroci unesli v življenje. Mi odrasli pa z njimi obogatili naše življenje. Spoštovani prijatelji, naj tako ostane tudi v drugem desetletju naše Mavrice. Hvala lepa. Konec je hkrati začetek. Na dolnih mejem vrsti čakajo novo pomlad. Današnja zgodba se bo nadaljevala jutrišnjo. Moja zgodba v zgodbi nekoga, ki bo v jutrišnji pomladi nadaljeval mojo rast. Vsi smo del zgodbe človeštva, v kateri vsak od nas odigra svojo, veliko ali manjšo vlogo. Odigrajmo jo tako, da bo ta naš svet zaradi nje vsaj za kanček svetlejši in srečnejši.
Just